Zbornik je nekako sektorsko razdelan. Umestili smo ga v zgodovinski kontekst, pogledali smo nam z vidika te vsebine demokratične in pravne države človekovih pravic, ampak vse skupaj pa stoji na nekem ekonomskem podstatu, na neki ekonomski osnovi. In zato poleg mladozgodovinarjev, ki pravijo, da niso tako mladi, poleg mladopravnikov, ki so še mladi, potrebujemo še nov val mladoekonomistov. In prav zato bo zdaj kolega dr. Gorazd Justinek spregovoril nekaj besed o ekonomski podstavbi in nadstavbi, skratka strukturi Evropske Slovenije. Prosim. Ja, lepo, hvala. Prav tudi z moje strani. Torej, kot je že bilo povedano, je mene doletela ta čas, da povem nekaj o gospodarstvu, ekonomskih matematikah, v tem okviru. Ampak, torej, odlična tema v zadnjih nekaj letih. A se boljše sliči. Ampak kot rečeno, nekako v tem prispevku, s katerim smo se tukaj ukvarjali, v tem zborniku, smo se nekako ne lotili, da rečem samo neke aktualne zadeve ekonomske, ampak smo šli malo tudi pogledati, da rečem malo zgodovino, malo nazaj. Mi se dostkrat radi rečemo, zakaj pa nekaj zadeva tam funkcionira pri nas, nekaj podarja. Zato smo tudi malo za nazaj pogledali v zgodovino in recimo, tu vsemo včasih treba biti tudi precej realno, ko govorimo o našem gospodarstvu. In tako recimo ena ugotovitev je takšna bila, da recimo tu vsemo pred drugo svetovno vojno smo pri nas večinoma orali z lesenimi plugi in živalsko prego, medtem ko so takrat na drugi strani Atlantika že razvijali atomsko bombo. Tako da tudi to je treba imeti časih v misli, ko govorimo o konkurenčnosti enega in drugega gospodarstva. Kljub vsemu, pa to ni doben razlog, da bi se mi počutili kakorkoli manj vredni ali karkoli podobnega. V našem ozemlju so bile takrat eni najbolj eminentnih ali pa pomembnih izumiteljev gospodarstva. To sta Puk, Rusija in tako dalje. Ustanovilo se nekaj najbolj znanih, znamenitih podjetij v tistem času. Steklarna Rogaška, Zlatarna Celje, Pivovarna Unija, Peko, Polinska. Ta podjetja vam mogoče zdaj zelo znano zvenijo tudi, ker jih skoraj vsaki dan ravno ta podjetja, ki slišimo v kakih drugih konotacij ali kako podobno. Če se navežem dalje, druga neka taka aktualna tematika pri nas, ko govorimo o gospodarstvu, vedno pridemo na bančništvo. Zanimiva ugotovitev je bila, Kranjska hranilnica je bila šele druga taka hranilnica, celotni monarhiji Avstro-Ogrske. Torej tudi z bančništvom smo v preteklosti bili kar dobri. Tako da, bi rekel, neke zadeve je treba pogledati realno za nazaj, ampak nič kaj se biti tukaj, da bi rekel, skromno ali kakokoli podobno. Je pa neko dejstvo, da v okviru nekih prejšnjih, Avstro-Ogrske in tako dalje, je pač to območje Slovenije veljalo kot ekonomsko nekako gospodarsko manj razvito. Ko smo prišli nekako v okvir kraljevine SHS in potem Jugoslavije smo veljali za bolj razvito. In potem, ko smo z osamosvojitvijo se zopet obrnili na zahodne trge, je to seveda se zopet zarotiralo. In to je predstavljalo eno tiste resnično težke čase, zdaj verjamem, da vi vsi to dobro poznate, pač veliko podjetje je takrat propadlo, brezposelnost je drastično narasla. Skratka, to so bili kar precej tudi časi in to je ravno tisti časi, bi rekel, neke naše generacije, ki smo takrat se odločili za študij ali za službo. Pač situacija v podjetjih je bila pač precej težka nekrat, oziroma bi rekli zelo podobno lahko tudi danes. In nekje vse to je treba upoštevati, bi rekel, vsa ta neka zgodovinska dejstva, neke razmerje, da smo pač kljub vsemu tistih prvih nekih 10 letih uspeli neke cilje kljub vsemu doseči. Torej, kljub vsemu smo bili primerjali z nekaterimi drugimi državami, med nami primerljivimi, takrat relativno precej razviti. Ampak kdor je pozorno spremljal, bi rekel, nekje zadnjih 10 let, je lahko opazil, da recimo po vseh teh nekih kazalnikih, torej konkurenčnosti, razvoja, tako dalje, je Slovenija v primerjavi s temi našimi konkurenti nekje zaostala. In zdaj nima smisla sicer, da se lotevamo vseh teh nekih kazalnikov, to smo v zborniku tudi nekako nazorno ponazorili, ampak dejstvo je, da neke mednarodne raziskave že vrsto let opozarjajo neke težave, ki so pri nas. In te so splošno znane, od gradbenih dovoljenj, trajanja, postopki, delovna zakonodaja in tako dalje. In za te, da bi rekel, nekje težave
težave, ki so, vsi vemo, vsi jih že poznamo in vsak nek reformni program, ali kakorkoli že imenujemo, nek napor nekih ukrepov, govori o tem. To že vrsto let. Skoraj vedno so predlagani, ja, tole je problem, to so neki ukrepi. In zdaj, stvar je samo, da se odločimo nekaj, kako te težave in te zadeve rešiti. Zdaj jaz, oziroma kolegi, ki smo to pač popravljali, smo nekaj mnenja, da je seveda, sploh v Sloveniji se rado reče, zato je kriva država. Do neke mere je zagotovo kriva država. Do neke mere je za stanje v gospodarstvu kriva so tudi podjetja sama. Tudi podjetja sama veliko svoje domačih nalog niso opravila. Tisto, kar je neka skupna ugotovitev, bi rekel, kar se pa mogoče gospodarstvo največkrat pozablja ali pa pogreša, je pa to, da in državo in podjetja tvorimo ljudje, torej mi sami. Mi smo torej svoje neke domače naloge upravljali. Mogoče samo to za zaključek, bom tudi jaz, torej prebil tega časa, če smo že v preteklosti, torej nekaj desetletja ali pa stoletij, uspeli ena najbolj uspešnih, najbolj inovativnih podjetij ustvarjati v Evropi. Sem pripričan, da tudi ta naša lost generation, ali kakorkoli že, ta naša generacija 30-40, da tudi naša generacija to premore. In da bomo tudi to uspeli pokazati in generacije za nami. Hvala. Hvala lepa, Gorazd. Zdaj bomo pa nekako ta uvodni nagovor sklenil z umestitvijo navzven. In hkrati iz navzven spet pogledamo navznoter. In tu bi prosil kolego magistra Gašperja Dovžana, da še on kratko spregovori. Prosim. Hvala lepa za besedo. Torej tudi v mojem imenu lepo zdrav sem udeležencem današnje predstavitve, še posebej vsem eminentnim gostom, ki imate največ zaslug, da danes sploh lahko govorimo o slovenski zunanji politiki in o umeščenosti Slovenije v neko mednarodno okolje. Mislim, da lahko